Živijo in dobrodošli nazaj na mojemu kanalu. Moje ime je Gregor in danes se nahajamo na Bohinjskem. V ozadju pa vidiš Bohinjsko jezero. Zdaj gremo gor na eno točko, da bomo imeli še malo boljši pregled. Razgledna točka nad Bohinjem, mislim, da se imenuje Peč. 20 minut, pol ure počasne hoje. Se splača iti pogledati tlele gore. Pol ure, Neža, pol ure. Trpiš vse do gor. Meni se zdela cela večnost. Mislila do tega hriba. Kak je vse si nas spelu, a ne? Thank you.